rada podala 5 nasvetov, kako se spopasti s strahom pred zobozdravnikom. Prvič, izberi zobozdravnika, ki mu zaupaš. Se pravi, a ga že nekaj časa spremljaš po, ne vem, družbenih omrežjih, ali ti ga je prijatelj priporočil, ali kakorkoli, v glavnem, že prej moraš čutiti, da zobozdravniku lahko nekako zaupaš. Drugič, prvi korak pri premagovanju tvojega strahu je to, da se prijaviš na posvet zobozdravnikov. Posvet pomeni, da prideš zobozdravniku, izpolniš določeno dokumentacijo in se o tvojih zobeh le pogovorita. Tako da v bistvu nič takrat še ne naredita. Tretji korak. Zobozdravniku povej, da te je zelo strah, lahko mu poveš tudi svojo slabo izkušnjo oziroma karkoli pač je povzročilo tvoj strah in bo razumel, da morata postopkom iti veliko bolj počas. Četrtič. Zobozdravnik naj pri posegih, ki potencialno povzročajo bolečino, naj uporablja anestezijo oziroma pred anestezijo lahko uporablja še topikalno anestezijo, kar pomeni, da pik injekcije tok manj boli. Petič. Veliko lažje je, kadar zobozdravniku hodiš redno, zato ker je veliko manjša možnost, da je s temi zobmi karkoli narobe, pri pregledu uporabimo